Gospod dinozaver se je izgubil. Juretova najljubša igrača je gospod dinozaver. Zavr. Jure ima rad gospoda dinozavra. Včasih Jure z gospodom dinozavrom rad prestraši Pepo. Res strašno. Pri večerji gospod dinozaver sedi zraven Jureta. Kako, prosim? Si bil ti, Jure, ali gospod dinozaver? Zavej. Ko se umiva, Jure svojo kopel deli z gospodom dinozavrom. Lahko noč, Pepa. Lahko noč, mami. Lahko noč, Jure. In lahko noč, gospod dinozaver. Ko gre Jure spat, gre gospod dinozaver z njim pod odejo. Juretova najljubša igra je metanje gospoda dinozavra v zrak. Uikala! Kvak, kvak. In lovljenje, ko prileti spet dol. Uik! Uik! Paka! Pepa in Očipujs igrata damo. Zmagala sem, Oči! O, dobro, Pepa. Jure! Jure, kaj je narobe? Zavej! Jure, si izgubil gospoda dinozavra? Jure je izgubil gospoda dinozavra. Ne skrbi, Jure, našli bomo gospoda dinozavra. To je delo za detektiva. Oči, kaj je to detektiv? Detektiv je zelo pomembna oseba, ki zna dobro iskati stvari. Jaz dobro iščem stvari. Dobro, Pepa bo detektiv. Jure, jaz sem detektiv. Pomagala ti bom poiskati gospoda dinozavra. Mogoče bi moral detektiv Juretu zastaviti nekaj preprostih vprašanj. Jure, kje je gospod dinozaver? Jure ne ve, kje je gospod dinozaver. Detektiv bi lahko poskusil uganiti, kje je gospod dinozaver. Živim, kje je! Jure vedno vzame gospoda dinozavra v kad. Gospod dinozaver je torej v kadi. Gospoda dinozavra ni v kadi. O. Živim, kje je gospod dinozaver! Jure gospoda dinozavra zvečer vedno vzame v posteljo. Torej mora biti tam. Gospoda dinozavra ni v Juretovi postelji. O. Mogoče bi morali pogledati na vrt. Ja, na vrt! Prav to sem hotela reči. Kje je gospod dinozaver? Gospoda dinozavra je zelo težko najti. No, gospoda dinozavra ni nikjer. Jure, ti rad mečeš gospoda dinozavra v zrak. Sprašujem se, ali nisi gospoda dinozavra tokrat vrgal malo previsoko. Tamle je! Prva sem ga videla! Odlično, Pepa. Prav zares si dobra detektivka. Zavej! Jure je zelo srečen, ker je dobil nazaj gospoda dinozavra. Mogoče pa ni pametno, da se z dinozavri igraš blizu dreves. Pujsa, Pepa. Pujsa, Pepa. Pujsa, Pepa. Gasilski avto. Mami Pujsa je oblečena v gasilko. Mami, zakaj si tako oblečena? Ker bom šla na gasilsko vajo mamic.
Dober izgovor za skodilico čaja in klepet. No, kaj boš pa ti delal, oči Pujs? Imam zelo pomemben sestanek z nogometnim moštvom očkov. Ha, samo veliko odraslih fantov bo brcalo žogo. Tudi na žaru bomo pekli. Prišli so gospod Bik, gospod Zajec, gospod Poni in gospod Zebra. Muuu, se oči Pujs pride ven igrat? Pojdimo. Mami, greva lahko pogledat gasilski avto? Ja. O, fino. To je gasilska postaja gospodične Zajec. Živjo Pepa in Jure. Pridita pogledat gasilski avto. Wow, gasilni! Tam je lestev za plezanje, cev za brizganje vode in velik zvonec za zvonenje. Din dan, din dan. No, splezajmo na stolp in oprezajmo za požarom. Pozdravljene! Živjo Pepa, živjo Jure! Oh, kdo je za skodelico čaja in klepet? Dobro se sliši. O, telefon! Pepa, to je požarni telefon. Uporabljamo ga samo, kadar kje gori. Požar! Požar! Gasilska postaja! Kje gori? Kje gori? A lahko govorim z mami Pujso, prosim? O, oči Pujs je. Oči Pujs, na to številko ne smeš klicati. Samo za nujne primere je. To je nujni primer. Nikjer ne najdem paradižnikovega kečapa. Oče Pujs, naj zdaj prižgem žar. Ja, prosim, gospod Zajec. Bodite previdni pri peki na žaru. Verjemi mi, mami Pujsa, očki se spoznamo na žare. Adijo. Mogoče potrebuje še malo oglja. Malce ga razpihaj. Naloži na vse še nekaj netila. No, samo na požar moramo počakati. Kako dolgo bomo pa čakali? O, mogoče zelo dolgo. Jaz čakam že celo večnost. Koliko požarov pa si pogasila, gospodična Zajec? Nobenega. Niti enega. Ampak moraš biti pripravljen. Požarni telefon! Oh, lahko ti odgovoriš, Pepa. Najbrž je spet tvoj oči. No, prav. Halo, gasilska postaja. Živjo, Pepa. Res si ti? Zelo si poreden. Ta telefon je samo za požare. Mi lahko daš gospodično Zajec, prosim, pridna punca. Oči bi rad govoril z vami. Živjo, oči Pujs. To številko uporabljamo samo kadar kje. Gori! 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 Ojoj, žar očija Pujsa se je vnel. Požar! Požar! Mame, hitijo pomoč! Držite se Požar! Požar! Din don! Din don! Gasilski avto, gospodične Zajec! Hurra! Umaknite se, očki! Mami pes, odpri vodo! Razumem, mami Pujsa! Požar je pogašen. Hurra! Hvala, da ste nas rešili, gospodična Zajec. Malenkost. Vse je del službe. Gasilske službe, mamic. Zdaj, ko je gospodična Zajec prijazno poplavila naš vrt, lahko vsi skačemo po blatnih lužah. Rada imam gasilske avte. Še posebej, kadar naredijo blatne luže. Pujsa Pepa. Pujsa Pepa.